kako je lepa Ljubljana. Danes posebej. Spoštovane tožice in tovariši, drage borke in borci, spoštovane gospe, gospodje, drage državljanke, državljani, ljubljančanke, ljubljančani. Danes slavimo. Ljubljana, mesto heroj, posebej pozdravlja naše drage goste, predsednika dr. Danila Türka. Dobrodošel, predsednik. Tu vas bomo čakali še mnogo let. Pozdravljamo tudi prvega predsednika Republike Slovenije, tovariša Milana Kučana. In pa našega domačina, komandanta, tovariša Janeza Stanovnika. Uvodoma so bili ostali pozdravljeni. Jaz bi pozdravil tudi koga iz vlade, pa žal nobenega nisem videl. Pred 71 leti so pogumni ljudje tu v Ljubljani ustanovili osvobodilno fronto v borbi proti fašizmu, nacizmu, srčno željo po svobodi, po narodu, ki bo samostojno odločil. Danes to imamo. Smo narod, smo neodvisna država v Evropski uniji. Danes je Kongresni trg premali za vse nas, ki želimo tej državi dobro, in današnje srečanje kaže dvoje. Prvič, da spoštujemo tradicijo, s ponosom razvojamo naše največje praznike, in drugič, da ne pristajamo na nepotrebne ukrepe, ki želijo uničiti socialnost, solidarnost, javno šolstvo, javno zdravstvo, kulturo in pa spomin na našo svetlo zgodovino. Danes je pravi ukrep varčevanja, ki spoštuje s ponosom svojo zgodovino in organizira proslavo, in hvala vsem nastopajočim, ki danes nastopajo brez honorarjev. Tako varčevanje podpiramo. Za tako varčevanje smo pripravljeni tudi naprej delati. Ampak delo je treba zagotoviti vsem v tej državi. Ljubljana je danes srečna, neodvisna, pokončna in ponosna, da lahko gosti tu državljane in državljanke Republike Slovenije in vse, ki so prišli iz Slovenije, v počastitev našega praznika svobode. Če bo treba, bomo za drugo leto povečali Kongresni trg. Čestitam prazniku in smrt vsem fašizmom in svoboda vsem narodom.